privoljenjem Boga imamo v oblasti to letalo. Veselite se skupnost muslimanov. Križarske vlade Anglije, Nemčije, Danske in Italije so ubile naše brate, zdaj pa bomo mi ubili vaše družine. Umrli boste tako, kot smo umrli mi. Terorist je ugrabil potniško letalo. Strmoglaviti ga je hotel na nogometni stadion, na sredo tega stadiona in tako ubiti 70.000 ljudi. Toda neki moški, ta moški, je imel moč in pogum, da ukrepa. Sestrelil je letalo. Ubil je ljudi na letalu. Moške, ženske in otroke. Toda gospe in gospodje sodniki, Lars Koch je tehtal življenje 164 nedolžnih ljudi proti življenju 70.000 nedolžnih ljudi. Major Koch? Obtoženi. Ja. Dvakrat je vprašal, če vse razume prav. Ukaz, da ne sme streljati. Tako je, v ukazu za sestrelitev se reče engage. Obakrat sem mu potrdil, da takšen ukaz ni bil izdan. Vaše mnenje je torej, da večje število obiskovalcev stadiona upraviči uboj potnikov? Ja. Torej življenje tehtate z življenjem? Ne posameznega življenja z drugim posameznim življenjem. Verjamem samo, da je prav, če ubijamo malo ljudi, zato da bi jih rešili veliko. Priča Lauterbach je poročala, da ste podvomili v ukaz naj ne streljate. Drži. V poveljniški center sem dvakrat vprašal, če ja ne bojo ukazali sestrelitve. Vedel sem, da bo ugrabljeno letalo v nekaj minutah doseglo stadion. Ko ste ustrelili, ko ste torej lansirali Sidewinder, ste se zavedali posledic? Če sem vedel, da bom šel v zapor. Ne. Ali vam je bilo jasno, da bo vaš strel uničil letalo in ubil potnike? Seveda. Predstavljajte si, da ne bi bilo dežurnega para. Ja, to je pa malo težko. Samo predstavljajte si, prosim, za trenutek. Ja. Imeli bi samo teroristovo radijsko sporočilo. Kaj bi storili? Aha, vi mislite, da bi nekdo... Odredil. Ja, da izpraznimo stadion, ampak to je popolnoma drug primer. Očitate mi, da se nisem ravnal po tej absurdni odločbi, čeprav naj bi bila to moja dolžnost. Ja, gospa državna tožilka, res je, tega nisem storil. Ker nas ta odločba izroča na milost in nemilost. Ta odločba je nasprotje tega, za kar sem se šolal. Gospod Koch, ste še vedno prepričani, da ste ravnali prav? Ja. Še vedno mislite, da bi se potniki morali žrtvovati, ker to zahteva nacionalni interes? Ja. In to bi ponovno storili? Ja. Tu ni nobene druge možnosti? Nobene. Potem je prišel SMS. SMS? Ja. Gospa Majzer, kaj je pisalo na SMS-u, prosim? Policija mi je zasegla mobi, še zmeraj ga nimam, ampak to sem si zapomnila. Ugrabili so nas teroristi. Poskušamo priti v kabino. Ne boj se, prosim, uspelo nam bo. Rad te imam. Samo to, nič drugega. Seveda sem takoj odgovorila, ampak ni bilo nobenega odgovora nazaj. Rekel je, da so letalo ugrabili in potem se strelili. In da bodo zdaj vsi iskali preživele. Kdo je bila ta ženska? Psihologinja. Vprašala me je, če rabim pomoč, ampak jaz nisem hotela pomoči. Se sploh nisem vedela, kaj bi mi zdaj pomagali. Moja hčerkica je doma spala in vsem tem ni vedela nič. Na pogrebu me je vprašala, kaj v krsti, če noter ni Tatja? Nisem vedela, kaj mi odgovorim. Ja, res je, pokopali smo prazno krsto. Ja, branilec ima prav. V našem primeru gre res samo za eno vprašanje. Smemo ubiti nedolžne ljudi zato, da bi rešili druge nedolžne ljudi. In ali je to vprašanje števila? Smemo z življenji računati vsaj takrat, ko bi v zameno za smrt enega človeka rešili 400 drugih ljudi.